Zdaj pa spoznajte Mojco Soža, skrivnostno nadzornico družbe Sodo, ki se v javnosti predstavlja še z dvema priimkoma, Golc in Goropečnik. Našo televizijo je obtožila laži in ostro zanikala, da bi ministrica Alenka Bratušek kadarkoli politično vplivala na njene odločitve. Zgrožena sem nad lažnimi informacijami, je minuli petek dramatično, zapisala Soževa. No, še isti dan pa je vse povezave med njima odgovor na vprašanje naše televizije kategorično zanikala tudi Alenka Bratušek. Poglejmo. Sama gospe Mojce Soža ne poznam, nisem z njo nikoli govorila, ne v živo, ne po telefonu. A je zdaj že jasno, da je Bratuškova pri tem tudi marsikaj zamolčala. Tudi to, da sta z Mojco Soža prijateljici na družbenem omrežju Facebook, njun skupni prijatelj pa državni sekretar, desna roka Alenke Bratušek, Bojan Kumer. Ker prvi danes razkrivamo številne zasebne posle Mojce Soža s slovenskimi občinami in elektropodjetji, tudi z Elektrom Gorenjska, kjer je bila pred podpisom svetovalne pogodbe Soževa prav tako nadzornica. So to torej tiste lovke, o katerih nam je govorila ministrica Alenka Bratušek, preverja Barbara Pance. Vitar v krmu. Podjetje Krančanke, ki se je v Sloveniji v preteklosti predstavljala s priimkoma Golc in Goropečnik, je od januarja 2014 registrirano v hrvaškem Primoštenu. Na ime Mojce Soža. V zaledju Šibenika, ličnem ribiškem mestecu z impozantno zgradbo cerkvice svetega Jurija iz 15. stoletja, se je do zdaj neznana dama spretno skrivala v zavetrju energetike. A povezave s političnimi vplivneži, ki ji dajo veter v jadra, razkrivajo, da gre v resnici za dominantno damo v energetiki. Če podrobno prevetrimo njen mali obrat, Vitar v krmu, kot se skromno predstavi na spletu, naletimo na razvejano mrežo lovk, ki jih je razpletla v javnih gospodarskih podjetjih. V rodnem Kranju, kamor je iz Celja zajadrala tudi Alenka Bratušek, odkrijemo trikotnik, ki ga zaokroži nekdani župan Boštjan Trilar. Z njim na skupni listi se je Bratuškova smejala fotografom pred zadnjimi lokalnimi volitvami. V času Trilarja je Mojca Soža za kranjsko občino pripravila cel kup svetovalnih in investicijskih pogodb. Od energetskega pregleda stavbe Prešernovega gledališča, energetske obnove šole Kokrica, objektov kranjski občini in drugih projektov. Ko pa je že bilo jasno, da je zloglasnega Krančana od nove županske kandidature odpihnil prevelik odmerek alkohola, zaradi katerega je povzročil prometno nesrečo, se je končalo tudi sodelovanje s Soževo. Danes so nam z občine sporočili, da z njo ne poslujejo. Je pa za Elektro Gorenjska, kjer je bila svoj čas celo nadzornica, še lani izvedla študijo za dobrih 12 tisočakov. Še kot Mojco Golc Goropečnik jo najdemo v vrsti energetskih družb, kjer je bila med nosilkami projektov. Pripravila je študije za ELES, gospodarsko ministrstvo in elektropodjetja po državi. Več kot 10 občin je opremila z lokalnimi energetskimi načrti, med njimi Bohinj, Ilirsko Bistrico, Dobre Polje, Maribor, za družbo Eko Consulting pa pokasirala najmanj 25 tisočakov na študijo. Kot predstavnica države, neposredno SDH, je bila nadzornica Geoplina, kamor je prišla s podporo Pozitivne Slovenije, iz katere izhaja Alenka Bratušek, še prej pa iz baze Golobičevega Zaresa. Več študij je pripravila za Istrabenz Gorenje, ki mu je veter v jadra dajal elektrotajkun Robert Golob, nekdani podpredsednik Pozitivne Slovenije in bivši predsednik sveta stranke Alenke Bratušek. Z njo vzdržujeta stike na družbenih omrežjih, imata pa še enega skupnega prijatelja Bojana Kumra, tistega državnega sekretarja, ki je v imenu svoje šefice Alenke Bratušek pisal nadzornikom državnega Sodo, da morajo še pred zakonsko veljavo spremenjenega akta o Sodu upoštevati željo ministrice, da sama odloča o novem direktorju družbe. Barbara, kje je danes Mojca Soža? Ti si iskala njen odziv, se je oglasila, kaj pravi? Mojco Soža, ki se v Sloveniji predstavlja kar s tremi priimki, sem poskušala priklicati na kontakte na njeni spletni strani Vitar v krmu, a se seveda ni oglasila. Je pa seveda zanimivo, da tako skriva spretno tudi svoje poslovanje na Hrvaškem. Tako tudi ni nikjer javno prikazano njeno poslovanje z občinami in gospodarskimi družbami v Sloveniji. Je pa res, da je Soževa samostojna podjetnica in tako posluje z normiranimi stroški. V podobnih primerih, ko ostajajo finančni podatki tako nekako skriti pred javnosti, pa se je v preteklosti že marsikdaj pokazalo in razkrilo sivo polje domnevnih zlorab, po domače pranje denarja. Barbara, hvala za te zadnje informacije.
Da je novi statut družbe Sodo, po katerem bi morala prva nadzornica Mojca Soža pred imenovanjem novega direktorja dobiti osebno soglasje Alenke Bratušek nezakonit, tako so prepričani pravni strokovnjaki. In da bi glasovanje z dopisne seje vlade 14. augusta, če bi ga kdo sodno izpodbijal, na sodišču padlo. Dopisno glasovanje namreč poteka prek elektronske pošte in telefonov. Minister glasuje samo, če je proti. To pomeni, da se mu gradiva ni treba niti dotakniti, kar pa v gospodarskih družbah ne zdrži. To je namreč nekako tako, kot da bi skupščina, na primer Telekoma, sprejela cel kup sklepov, čeprav na skupščino ne bi bilo prav nikogar. Odziva je zbral Denis Malačič. Spreminjanje statuta v procesu postopka imenovanja direktorja, kot si ga je privoščila Bratuškova, je sporno dejanje. To ni skladno z zakonom. Zakon jasno zahteva, da je odločitev sprejeta, če je zaglasovala več kot polovica članov vlade. Pirnat meni, da bi morala vlada tako nezakonit način odločanja že odpraviti. Glasovanje na dopisnih sejah večinoma poteka po elektronski pošti ali telefonih. Minister glasuje le, če je proti. Gradiva pa mu teoretično ni treba preveriti. Dopisne seje sodelavci pogledamo in tam nismo nič videli tega, da je bilo kaj narobe. Minister za kohezijo je sicer stari znanec Bratuškove. Na njeni listi je kandidiral za kranjskega župana, še predtem pa sta sodelovala v upravnem odboru Brda. Če nas njegov odgovor ni presenetil, pa smo presenečeni nad odgovorom ministrice za pravosodje, ki se dopisne seje očitno niti ne spomni. Ali razmišljate o odpravi sklepa, ki ste ga sprejeli na dopisni seji vlade 14. augusta o spornem aktu Sodo? Sama nič nisem razmišljala o tem, tudi zelo trenutno ne vem, kdaj je bila 14. seja vlade. Sporni sklep je bil po besedah Bratuškove na dopisnih seji vlade sprejet soglasno. Soglasni so tudi upleteni, ko jih povprašamo, ali razmišljajo o njegovi odpravi. Ni moja tema, ne moram povedati. In kaj pravi pravna stroka? Če na zakonit način neki sklep ni sprejet, je nezakonit in se ne bi smel izvrševati. Alenka Bratušek se je danes po vrnitvi z energetskega foruma v vročem Abu Dhabiju že udeležila redne seje vlade, no so pa na ministrstvu za infrastrukturo potrdili naše informacije, da je potovanje na arabski polotok v zasebne namene podaljšal državni sekretar Bojan Kumer, ki da na lastne stroške koristi letni dopust. Tri dejstva, ki jih torej morate vedeti o zadevi Bratušek, pa so. Novi statut družbe Sodo bi na sodišču lahko padel. Bratuškova je zamolčala osebne povezave z nadzornico Mojco Soža. Čakamo, ali bo vlada umaknila sporni statut.